Dragi gledalci, dobrodošli v podkastu Razkritje, kjer naši gosti iz teme vstopajo v svetlobo, saj razkrivajo svojo resnico. Današnja gostja, Tatjana Blažič. Dobrodošla. Hvala lepa za povabilo. Dobrodošla sem seveda. Srčno hvaležna, da sem tu. Želim, da podelimo danes kaj modrega. Seveda razkrivamo. Okay. Tatjana, uspešna podjetnica v Sloveniji za svojo butično trgovino, potem se pa odloči, da bo sama, čisto sama naredila resort na Zanzibarju. Kako to? Zgodba je mogoče čisto drugačna, kot je videti v tem trenutku, ker se je postavila iz čist drugega zornega kota. Pomeni, nisem iskala Zanzibarja, poiskal me je. Nisem iskala, da bi tam gradila, poiskalo me je. Nisem iskala poslovnega partnera, poiskal me je na nek način. In v bistvu se je cela zgodba sestavila iz drugega zornega kota. Jaz bi v tem trenutku lahko rekla, da se sestavila iz strehe proti temeljem. Pa dajva začeti čisto na začetku. Najprej pri modni butični trgovini. Tudi danes zelo, lepo. Hvala. Lepo oblečena. Z modo se ukvarjam na enih nivojih že od svojega 8. leta starosti. Pomeni, pri 8. letih starosti se je že začel ta pospešen občutek za oblačila, za tkanine. Rezala sem, šivala na roko, oblačila punčke in to mi je bila ena najbolj vsakdanja stvar in to so bili trenutki, ko sem v bistvu živela. To so bili tisti trenutki, ko sem ustvarjala in takrat sem bila v svojem svetu in za mene čas že takrat ni obstajal. Se dobro se to se še me vedno drži, ampak ustvarjam od svojega 8. leta, čeprav je moj poklic popolnoma drugačen. Jaz sem končala osnovno šolo, potem končala razredni pouk učiteljica in potem nadaljevala na Vekšu takrat. V bistvu nič od tega nisem nikoli delala. Pa recimo, da sem učila določene ljudi, pa recimo, da sem rabila pač neke kalkulacije delati tudi na osnovi te izobrazbe, ampak v celoti je moja izobrazba tista, ki sem jo prinesla s sabo, ko sem se rodila. Samo sledila sem tistemu instinktu, ki je v meni od nekdaj živel. Tako da nič nisem rabila kaj veliko narediti, pa veliko sem mogla narediti, zato da sem prešla vse tista, bom rekla, pričakovanja staršev, sanje staršev, ker največkrat naši starši polagajo vse upe v nas, tisto, kar sami niso živeli. V bistvu pojavljajo se ovire zaradi pritiskov določenih, ampak jaz sem hvaležna sebi in svoji duši, ker me je res strumno in trdno vodila, da se nisem zgubila. Ampak odkje potem ideja za Zanzibar? Dejala si, da se pride samo od sebe, ampak vseeno, zakaj Zanzibar? Korona. Jaz sem splošno rada potujem, ker na splošno širimo svoje obzorje skozi potovanja, pridemo tuj svet, med tuje ljudi, največkrat tudi v okolje, kjer v bistvu ni sigurnosti, ni varnosti. Ne vemo točno, ali bo šlo skozi, ali bomo dobili prenočišče, ali ne bomo. Jaz namreč potujem samo z nahrbtnikom, brez Lonely Planeta, brez bukiranja prej, samo vzamem letalsko karto in potujem in se prepustim življenju. Zanzibar ni bila moja izbira. Očitno je bila moja pot, ni pa bila moja izbira. Dobro. Kaj bi bila tvoja izbira? V tistem trenutku je bila moja izbira Maldivi. Aha, ok, zanimivo. V bistvu je bil to pokoronski čas in pokoronskem času, ni bil pokoronski, medkoronski čas. Tako je. Ker se je začela korona, mislim, da tam okrog 15. marca pri nas in jaz nisem pričakovala tega, ker sem takrat ravno bila na popolnoma novi točki svojem življenju. Predtem sem v glavnem zgubila vse. Ni toliko pomembno, ampak zgubila sem vse. Finance, službo, delo, vse. In potem se začela korona, ne še čist korona. En mesec pred korono sem jaz na novo zalaufala svoj butik, ki sem ga že prej celo življenje imela. Vmes se še pojavi kaki poslovni partner, pa te malo spodnese, te nekaj nauči, pa greš naprej. Se to je vedno tako v življenju, vedno. Ne? Ampak vsi tisti paci so v bistvu vedno tisti puš naprej, ker te vržejo izven cone udobja. In takrat lahko tvoja kreativnost zaživi
na 200%. Ampak da vas je povedati, resort na Zanzibarju, ja. To si kupila ali si začela čist iz temeljev? Jaz sem začela čist iz temeljev. V bistvu nisem nič začela, ampak sem samo pripotovala na Zanzibar na osnovi ideje moje prijateljice. Jaz sem želela iti na Maldive, sedima na kosilo, sem rekla, veš kaj, zdajle med tem časom korone, on vsega dovolj, jaz moram nekom iti. Sem rekla, jaz grem na Maldive. Je rekla, pa daj, jaz sem bila na Maldivih, grema nekom drugom, grem na Zanzibar. Pa sem rekla, vse meni je vseeno, vse nisem bila ne na Maldivih, pa ne na Zanzibaru. In v glavnem potem so se začeli zapleti s korono, s prepovedjo med občinami, z vsemi stvarmi. Samo jaz sem že imela letalsko karto. Prijateljica je odpovedala. Tisti trenutek je šla potem par mesecev kasneje. Jaz pa sem šla sama. In zgodba je bila zanimiva, zato ker ko sem jaz priletela na Zanzibar, na destinacijo, kamor sem priletela, prvo sem šla Džambijani, na destinacijo, kjer sem priletela, sem bila prepričana, da ne zdržim niti pikice več od petih dni. Sem rekla, jaz grem domov, če je to od Zanzibara, jaz grem domov. Kaj te je tako zmotilo? Jaz ful rada plavam, ful se rada kopam, ampak tam v Džambijaniju je koralni greben in tam je ful velika plima in oseka. In v bistvu se mi je zdelo, da se tako nesmrtno dolgočasim, da mi je čist brez veze, pol dneva se ne morem kopati, pol dneva se načeloma lahko kopam. V bistvu vas je, ni nekam za it, ni nekega dogajanja. Prideš nekom in jaz sem se počutila ujeto. In hvala Bogu sem spoznala še v sosednjih apartmajih dva druga mlada Slovenca in smo potem skupaj rekli, ok, tu ni za bit nam, gremo drugam. In smo potem malo gledali, kam bi lahko šli, gremo na sever. In ko smo prišli na sever, to je mesto Nungvi, je najbolj severno mesto, takrat pa sem jaz tako se vsedla, da sem rekla, ok, jaz sem pa jaz doma. Aha, si začutila, da je to tvoj dom? Ja. In takrat se je začelo? Prvi dan. Jaz sem vedela, da je to moj dom. In v bistvu prvi, drugi dan sem jaz vedela, da bom tam kupila zemljo. Prej sem hotela iti domov, pobegniti iz Zanzibara, pa pridemo naslednjo mesto, pa hočem kupiti zemljo. Ampak kako kupiš zemljo na Zanzibaru? Ja, nisem imela pojma. Ma, takrat nisem imela pojma o ničemer. Takrat sem jaz v bistvu začela komaj raziskovati, kako sploh kupiti zemljo, jaz sploh lahko kupim, kaki so postopki, koga rabim za to, odvetnike, nobenega poznala, nikogar. V bistvu je pa bila ena velika sreča, da sem dost odprt tip zadruženja in sem jaz na plaži v bistvu spoznala te ene dečke, ki tržijo izlete, pa mi klepetamo na široko, na dolgo in jaz sprašujem, kako se tu spok zemlja kupi, jaz bi kupila zemljo, pa ne vem. In so mi v bistvu tako malo levo in desno razložili stvari, kak poteka, kaj rabim, zakaj gre. In so me potem eden od teh dečkov tudi peljal gledati 5 parcel. Ja. In od tistih parcel sem že eno zbrala. In tista je bila tvoja? Ja, in tista je še danes moja. In tista je še danes tvoja. In zdaj, ko imaš resort, ja, po čem je on tako zelo drugačen od drugih na tem svetu? Zanimivost tega resorta je v tem, da je on mene vodil, ne jaz njega. On je mene vodil, na kak način ga naj postavim. On je mene vodil, kaj vse želi od mene. In jaz sem samo sledila. Jaz sem tu samo sledilka. Ko je resort povedal, zdaj moraš naslednjič, ko prideš na Zanzibar, rabim od tebe rožen kvarc, rabim od tebe kameno strelo, rabim od tebe ametist, rabim od tebe kovinski predmet, rabim od tebe kovanec, rabim od tebe tanzanijski kovanec, rabim evrokovanec. Jaz sem temu samo sledila in tam, kjer je bilo tisti trenutek, impuls, da jaz moram ta kovanec ali kristal položiti, tam sem jaz to tudi naredila. In ena taka drugačna energija je v resortu zato, ker tudi vsak trenutek jaz lahko komuniciram z kristali in z kovanci in z vsemi ostalimi stvarmi, ki sem jih položila v zemljo, na določeno mesto, skomuniciram in ko vidim, da se energije v bistvu lomijo, da
se haklajo, ciklajo, takrat enostavno se samo vsedem, zaprem oči in samo aktiviram kristale, kovance in vse, kar je položeno v zemljo. Aktiviram na način, da samo se odprem, svoje telo odprem kot kanal, da se sproži ta kozmična energija, ki samo zaplava gor dol in kot da naredi čistko v trenutku. In to je to. In to je to. Nič ne rabim druga narediti. Kaj? To je vsa umetnost. Če priletimo z ekipo na Zanzibar, kaj vse bomo počeli tam? Kaj vse se nam bo dogajalo? Ne vem. Ne vem. Ne veš? Ne vem, ne jaz, pa ne vi. Ker se dogaja čuda. Torej samo ogledeš in se prepustiš. Tisto, tako. Dogaja se tisto, kar kdo rabi. Če rabiš ležati 10 dni, boš ležala v sobi 10 dni. Dobro. Počivala. Nekdo, ki želi delovno akcijo. Bo dobil delovno akcijo. Nekdo, ki mora samo lutati okrog, bo lutal okrog. Nekdo, ki mora dobiti drisko, bo dobil drisko. Okay. Nekdo, ki mora samo ležati nekje, bo ležal na plaži. Pod drevesom, pod palmo, kjerkoli. Ampak kaj je tisto najbolj zanimivega na Zanzibarju? Kaj je tisto, kar tebe vleče? Mama Afrika. Okay. Mislim, da vsi več ali manj imamo korenine tam. In razlika med tem, kaj pomeni Evropa in Afrika, je v tem, da tu dela um, tam pa dela dejansko duh, spirit. In ne moreš imeti pričakovanj, ker ti jih razbije spirit v sekundi. A torej, prideš in se moraš prepustiti? Prideš in se prepustiš. Nimaš možnosti rangirati sam, tak, kak bi si ti želel za tvojim umom. Ampak tisti, ki smo recimo neočakani, tako kot sem jaz, kaj bi se potem z mano zgodilo? Bi želela isto nazaj, kot si želela ti? Ni nujno. Lahko, da bi želela iti domov, pa nikoli se več vrniti. Lahko, da bi bilo težko. Lahko, da bi bil proces konkreten. Lahko pa, da bi rekla, želim tu ostati. Ali pa se večkrat vrniti. Torej, spustimo pričakovanja in se prepustimo. Točno. Tatjana, poznana si še po 2 zadevah, a ne? Ena je ta, da si 60 dni preživela sama sabo v gozdu. Zakaj? Ravno takrat sem šla iz ene poslovne aktivnosti v drugo. Druga se še ni niti za metko še ne pokazala. Recimo, da še povem, mogoče med vrsticami, da sem naredila od leta 2014 ogromno coachingov. Ogromno sem dejansko pomagala ljudem ozavestiti stvari, da so naredili korake ali pa ne, odvisno od posameznikov. 2015 sem začela aktivno s coachingi, 2016 sem šla v osamo, ker se je nekje se je pokazalo v meni, da je vsega dovolj. Dovolj. Zdaj pa, da vidim, kdo sem jaz brez vsega. Brez posla, brez aktivnosti, brez denarja, brez prihrankov. Skratka, kdo sem jaz brez imena in brez prijemka? No, sem jaz kot duša. Ampak kako je izgledala Tatjana prvi dan in kako je izgledala 60. dan? Kot da me je duša že predtem pripravljala na to, da naredim ta, bom rekla, odmik ali pa res. Je skoraj bi lahko rekla kot mala smrt. Ampak od česa si živela? Kaj si jedla? Kaj si pila? V bistvu sem v tistem trenutku živela od tistega, kar sem našla v gozdu. Za sabo sem imela edino en gorilnik in kilo prosene kaše. Za vsak slučaj. Ampak moram reči, da ne vem, če sem 3-krat uporabila proseno kašo, ker kot da sem se preklopila na svetlavo, jaz skoraj več nisem rabila hrane. Voda je bilo povsod na pretek. Kaj pa po noči? Ti ni bilo nad strah? Me je živali, bilo. Se, zvoki? Ja, se je tudi našlo, seveda, normalno. Se mi prihajamo vseeno iz civiliziranega sveta in če je že kdo vsaj poskusil sam ostajati nekje na jasi v gozdu, kjerkoli, pol vemo, da je ogromno zvokov. Pa si spala na prostem? Ne, mali šotor za eno osebo sem imela. Okay. Samo za eno osebo. Pa je bil kak trenutek, ko si rekla, ne grem se več, da te nekaj prestrašilo? Več jih je bilo. Eden najhujših. Recimo, ko je divja svinja hodila okrog šotora. Okej, to je malo strašljivo, ne malo fejst. Je, ampak sem rekla, okej, če je pač to moj zadnji trenutek v mojem življenju, sej, pač grem na drugo stran. Itak imam več izkušenj z prehodi na drugo stran. Kaj si pa počela tekom dneva? Tekom dneva sem dejansko ogromno preležala in gledala nebo.
opazovala ptice, travo, veter, mravljice, hroščke, močerade. Pravzaprav sem, moj fokus je bil v tistem trenutku na vsem okrog mene. Ali je veter zapihal, kaj se spremeni, ali se ptič oglasil, okay, kaj je zgori. Tako hudo sem bila povezana, kot nikoli ne prej, pa bom rekla tudi mogoče ne zdaj. Zato, ker je to je doživetje, ki se s besedami sploh ne da opisati. V bistvu se zliješ in si eno z naravo. Pa to si bila v gozdu v Sloveniji? Ja, ja. Bila sem v okolici Loč, to je eno hribovje z Belovska gora, se reče. Skratka, en tak neokrjen del Slovenije. Ampak kaj te ta izkušnja naučila? Da sem se naučila zaupati življenju. Na kakšen način? Na ta način, da tudi če se mi kaj zgodi, meni strah, se mi pač zgodi. Tudi če, ne vem, me kaj ogrizne, poje, uniči, raztrga. Smrti ni. Se spet banalno sliši, smrti ni. Samo jaz enostavno sem doživela, bom rekla, prehod, večkrat že pred tem. Jaz sem imela 7 prehodov iz tega življenja v, bom rekla, v brezčasje, v onstranstvo. In že prej sem vedela v občutku, da smrti ni. Potem, po tej izkušnji 60-dnevni, je pa v meni zraslo eno tako popolnoma drugačno zaupanje in nov pogled v življenje, na življenje, da tudi če nič v življenju ne počnemo, je čisto dovolj, če smo. Pa bi ponovila še to izkušnje? Ja, z lahkoto. Še enkrat? Z veseljem. Več dni, manj dni? Pa jaz bi lahko živela tak neskončno. Mogoče bi se edino pred zimo umaknila za enkrat. V Afriki bi lahko živela tako brez problema. Ker je skozi toplo, a ne? Ja, je razlika v klimi. Tatjana, razkrij nam prosim iz prve roke. Sprejela si tudi odločitev, namesto da bi šla na operativni poseg, si se usedla na kolo in si kolesarila do Dubrovnika. Zakaj? Spet vodstvo moje duše, mojega spirita. Takrat je bil tudi na preizkusu v bistvu moj, bom rekla, moj ego, moj strahovi, moj um. Kdo bo zdaj močnejši, ali bo močnejši um, ali bo močnejši spirit. Ja, zanimiva stvar, ki se lahko zgodi, je vedno izven cone udobja. Bi lahko rekla, mogoče greš v bolnico, zdravnik pretab v beli hali, itak ve vse, itak je najmodrejši, sigurno si ti zelo mali v primerjavi z njim, ampak jaz se nisem nikoli počutila mala v primerjavi z nobenim zdravnikom. In tudi to je bila ta izkušnja, ko on meni povedal, nogo bo treba nad kolenom odrezati in bomo dali umetni del, zaradi tega, ker noga je v bistvu v stanju, ki več ni možnost, da bi normalno hodila. Tisem trenutku se mi je zdelo, kot da mi eno zgodbico pripoveduje, ki ni moja. In tudi tistem trenutku sem odreagirala, ko mi je dal datum operacije druge, ker prva ni uspela. Takoj po prvi operaciji, par ur po operaciji mi je prišel zdravnik povedati, kirurg, da operacija ni uspela, da noga v istem položaju, kot je bila pred operacijo. Imela sem namreč nesrečo na Balijo z motorom. Jaz sem samo vedela, da tista zgodba, ki jo on meni predaje, ni moja in je samo test za mene. V bistvu, mogoče spoh ne bom v tem trenutku še razkrila, kaj sem tistem trenutku vedela, ker še mogoče ni čas. Vem pa, da je to moje bodoče delo oziroma moja bodoča transformacija, da bo v pomoč mnogim, ko bo izgubili kako končino organ. Vem samo to, da mi smo mnogo bolj vsemogočni, kot mislimo, da smo. Kakšen je bil pa odziv okolice?
in v primeru, ko si šla za 60 dni v gost, in v tem primeru, ko si kolesarila do Dubrovnika na mesto, da bi šla na operativni poseg. Kaj je rekla okolica? Ja, v bistvu podpore nisem imela nikomer, ne? To je dejstvo. Niti ne v starših, niti ne v nikomer. Podporo sem v bistvu imela edino iz strani moje hčere, Rebeke. Ona je dejansko toliko razvita duša, da je razumela, o čem govorim in kaj bom naredila. Ampak mene v bistvu nikoli ni mogla okolica prepričati, da bi jaz razmišljala drugače od tega, kar sem dobila notranji impuls. Tudi tokrat ne. Okolica je okolica, jaz in moj spirit smo pa na drugi strani. Sugestije pač niso tiste, na katere bi jaz padala, ampak je edino moja avtosugestija tista, ki ji sledim. To je vse, kar lahko rečem, da me je sploh pripeljalo izven poznanega in izven tega, kar bi meni narekoval moj um, pa še si umi okrog iz okolice. Pomeni, sledila sem temu, kar sem čutila, umaknila um, bom rekla, ugasnila um, da je lahko duša prevzela vajeti in da je dejansko duša za spiritom vred pognala kolo naprej, da sem jaz danes popolnoma v super stanju in v fit formi. Torej, modni butični butik tukaj v Sloveniji, resort na Zanzibarju, kaj še sledi vse v prihodnosti? Tole je komaj prva kapljica, kaj zdaj počnem. Okay. Vse tisto, kar še pride, se mi bo sproti razkrivalo. Vem pa, ker je v viziji že 13 let, celih 13 let je že vzadaj v viziji, kaj je moje poslanstvo v bistvu v prihodnosti. Ampak kaj je tvoje poslanstvo? Daj nam razkrij. Smo v podcastu razkritja, mogoče saj en delček, 1%. Pa končni fazi, sej je čisto enostavna zadeva. Mi za enkrat, če imamo toliko omejene ume, da mislimo, da če se nam nekaj zgodi, da je to konec sveta. Če zgubimo okončino, da je to konec sveta ali pa obstaja samo umetna okončina. Jaz pa vem, da nam lahko straste nova okončina ali pa nov organ. Dobro, na kakšen način? To je pa zdaj pot, ki jo odkrivam. To je v tem trenutku odkrivaš, da boš potem tako, delila z širnim svetom. Da bom potem lahko svetom. Delila. V bistvu ne morem reči, da bom delila z širnim svetom, ampak samo z tistimi dušami, s katerimi imam dušni dogovor in samo s tistimi dušami, s katerimi bom začutila, da to lahko delim. Ne želim posegati v nikogaršno karmo. In ne želim delati to zato, da bi jaz bila pomembna, priznana, ampak zato, da res lahko sočloveku pomagam, če je na njegovi poti, da je možno, da mu pomagam. Ampak kje je več takih duš? V Sloveniji ali na Zanzibarju? Če primerjaš. Na Zanzibarju. Na Zanzibarju. Mm. Bi se zavedno preselila na Zanzibar? Ne. Zakaj pa ne? Zaradi tega, ker še ne vem, kje je moja končna destinacija. Torej, zaenkrat je malo Slovenije, malo Zanzibarja čisto v redu. Ja, je čisto v redu zaenkrat. Pa zdaj je tem leto še polno novih potovanj, tako da ne vem, kje je moja končna destinacija. Kako je v tem trenutku na Zanzibarju? Božansko. Kaj to pomeni? Vreme? To pomeni, da zdaj je najlepši letni čas na Zanzibarju. Poletje njihovo, zdaj afriško poletje, to pomeni voda 32,4 stopinje v bazenu, morje ima tudi tu nekje, vreme je božansko, neviht skoraj ni, razen po noči kaj malega. Skratka, tisto afriško poletje, ko ni primerljivo, ravno zato, ker je toliko kontrastno z Evropo, ni primerljivo z tem trenutkom, z vremenom tu. Ampak ravno to je ta kontrast, ki tudi, ko prideš tja, dobesedno te odpre. In ljubiš poletje? Ja, obožujem poletje. Kaj pa zima? Obožujem zimo. Torej vse letni časi. Ja. Super. Tatjana, prišli sva do zaključka. Hvala ti. Verjamem, da se srečava tudi na Zanzibarju. Nekako čutim, da se bo to zgodilo v bližnji prihodnosti, ne vem zakaj. Tako da hvala ti za danes. Z veseljem. Dragi gledalci, gledali ste podcast Razkritja, kjer govorimo samo resnico, razkrivamo resnico. Do prihodnjič, srčni pozdrav.